Ljudje imajo lahko tudi izkušnje, ne vem, preteklih življenj, zlitja z kozmosom, srečanje z umrlimi predniki, postanejo zavest matere zemlje, ne. Stvari, ki jih je težko umestiti v ta redukcionistični znanstveni koncept, v znanstveno paradigmo, ne. Tako da ljudje, ki imajo to težavo, no, ki ostajajo znotraj te obstoječe paradigme, ne dajo tem izkušnjam objektivne vrednosti oziroma jih smatrajo za neke metafore, ne. Kako pa ti gledaš kot metaforo vse to, ali dobesedno? Meni osebno po vseh teh letih izkušenj moram reči, da je moja perspektiva ta, da je narava teh izkušenj bolj resnična kot metaforična. In sicer v smislu, da je zavest nek temeljni aspekt bivanja, ne? Nek temeljni aspekt stvarstva, ne? Je obratna slika. Mi ni več tako blizu ideja, da je zavest produkt nevrofizioloških procesov v možganih, ampak obratno, ne? Da je materija produkt zavesti, ne? Mogoče ta hindujski pristop, ne? Po katerem je Maja. tako Brahmanatma, ne? Ki govori o tem, da je neka neskončna zavest, nek kreativni princip ustvaril različne materialne svetove iz sebe, znotraj sebe in se zakopal v neko neskončno dogodivščino zavesti. Ne? In recimo tudi, ta ideja je tudi veliko bliže recimo tem različnim poganskim idejam ali pa ne vem, idejam duhovnosti, kot so jo poznali ameriški indijanci, da vse ima svojega duha, vse ima svojo zavest, ne? Reke, gore, zemlja, ne? Tako da meni je ta ideja oziroma razumevanje sveta po vseh teh izkušnjah bližje. No. In zato imajo lahko uporabniki izkušnjo, da postanejo zavest zemlje, zavest gore, zavest kozmosa, ne? Ker v tej paradigmi vse, kar obstaja, v bistvu produkt neke zavesti, vsebuje to Torej neko vse primarno pol zavest. res, ne? Vse, kar se v neki zavesti zgodi, recimo, če imamo tukaj izkušnjo ajuaske in srečanje z duhovi gozda in duhovi tega drevesa in tega drevesa in tega drevesa, ne? Potem, če to obstaja v neki zavesti, potem je to tudi res, ne? Tako. Ok, razumem. Kar je tudi, se mi zdi vseeno pomembno tukaj dodati, ne, da ne greva čisto iz polja znanosti. Ne. To ne pomeni, da vržemo znanost na stran. Ampak da je predvsem treba upoštevati, da znanost v bistvu temelji na nekih metafizičnih verovanjih, ne, Predpostavkah. predpostavkah, ne, nekem paradigmatskem okvirju. Ne. Recimo tudi sama evolucija. Ne. Evolucija pravi, da genetske spremembe so naključne, ne? Da ni neke višje sile, ki bi jih vodila ali usmerjala, ne? Ampak to je metafizična predpostavka, ta naključnost, ne? Grof pravi, da je to tako, kot da bi šel tornado čez smetišče pa sestavil potniško letalo, ne? Potem znanost v bistvu ima danes v bistvu neko drugo metafizično predpostavko, s katero to razloži. To je izredno majhna možnost, da smo v vesolju, ki podpira življenje, in to je izredno majhna možnost, da se je evolucija odvila, kot se je. Razloži z metafizično predpostavko, da obstaja neskončno število vesolij, v katerem so parametri le malenkost različni. In mi pač slučajno ali na srečo živimo v vesolju, kjer so ti parametri idealni. Ne. In jaz mislim, da to je en čisto tak možen, ena možna predpostavka, en veljaven metafizičen koncept, ne. Omenil sem ga pa sem zato, no, ker znanost se tako mogoče laično dojema kot nekaj zelo objektivnega, fiksnega, nekaj zelo, ki ne temelji na verovanju. Ne. Ampak če pa pogledamo globlje, pa vidimo, da vseeno je s temelji zahodne znanosti vsebujejo par metafizičnih predpostavk, ki so točno to metafizične predpostavke ali verovanja, ne. Ja, jaz vedno rečem, da lahko vsak sam to pri sebi testira, ne? Kaj zares ve?
Ne? Kaj za res ve za 100%? Ne? In moj argument je, po moje bi se mogli vsi strinjati, da je edina stvar, ko jo veš, da si zavesten. Ne? Tako. Da ta miza obstaja, ja, predpostavka je, ne? Da zares obstaja. Ne? In da sva mi dva ločena na drugem koncu te mize in oba dva zaznavava to mizo na ta način. Predpostavka je, ne? Iz vsega, kar verjamem. Tako. Ampak treba se priznati, da je predpostavka. Absolutno. To, da sem pa zavesten, pa je edina stvar, ki ni predpostavka. Ne? Tako, tako. Ja. Tako da vse ostalo, kar pol gor namečemo na to, začetne predpostavke, so tudi pol predpostavke. Ne? Tako, tako. Tako da ja, ni, jaz tudi pravim, da objektivnost, no ne vem, ne, odvisno od definicije, ne, da nekak ne obstaja. Ne? Točno to. Skupek subjektivnosti tako, je objektivnost. Tako, tako.